spoštovani učani, dragi gostje, dobro večer. Ko si človek vzame čas in se zagleda v lepoto naših krajev, ter poišče mir v svojem srcu, spozna, da srečnejši skoraj ne more biti. Blagorodna nam dana narava rojeva v nas najboljše, kar premore človeško srce. V nas spodbuja tisti potencial, da lahko in zmoremo spreminjati najprej sebe. Sposobni sodelovanja pa ustvarjamo družbo, zasnovano na temelju solidarnosti in medsebojnega spoštovanja. Tako so največji potencial Dolenjskih toplic prav ljudje, katerim je posvečena nocojšnja slavnostna seja občinskega sveta občine Dolenjske Toplice. Najprej pa med nami pozdravljam župana občine Dolenjske Toplice, gospoda Jožeta Mukiča. Podžupanjo, gospo Alenko Malenšek. Domačega župnika, gospoda Dušana Kožuha. Idejnega vodjo projekta Rastoča knjiga, doktorja Janeza Gabrielčiča. Vse prisotne svetnice in svetnike in seveda vse vas, občanke in občane Dolenjskih Toplic ter vse povabljene goste. Za slavnostno nadaljevanje pa na oder vabim podžupanjo, gospo Alenko Malenšek. Spoštovani občani, spoštovani gostje. Danes, 22. julija, praznuje naša občina rojstni dan in prav je, da pogledamo, kaj se je v letu od prejšnjega praznovanja dogajalo v naši občini. Veliko projektov je bilo zaključenih, nekaj velikih, več manjših, vsi pa z namenom, da našim občanom izboljšajo kvaliteto bivanja, pa naj si bo to na vasi ali v toplicah. Vsem projektom je skupna skrb oziroma upoštevanje aktualnih ekoloških smernic. Hvala, gospe podžupani, za slavnostni govor. Kot pa sem že prej omenil, so med nami tudi spoštovani gosti. Gotovo kdo izmed njih želi povedati kakšno spodbudno besedo in čestitati občanom Dolenjskih Toplic za njihov današnji praznik. Zato jih sedaj vabim na oder, da ne govorijo prisotne. Prosim. Dame in gospodo, poštovani župan, gospodin župan, uvaženi gosti, žitelji Dolenjskih Toplica, čast i zadovoljstvo mi je da vas pozdravim ispred Skupštine opštine Rekovac i u moje lično ime. A sada, ako mi dozvolite da vam se obratim za ono zašto sam ja danas tu sa vama, hvala vam od srca, hvala gospodinu županu, hvala Crvenom krstu, hvala meštanima Dolenjskih Toplica, pre svega za jedan lep ljudski gest, human što se tiče jedne ljudske strane, a hvala vam i za materijalnu pomoć koja je za jednu opštinu poput opštine Rekovac i itekako značajna i velika u najtežem trenutku. Kao što neki možda i ne znaju, maja su moju opštinu, moj narod, zadesile neviđene vremenske nepogode, to jest poplave, i pobratimska opština Dolenjskih Toplica je prva opština koja je pritekla u pomoć. Hvala vam još jednom. Pitam gospodinu županu da uručim jedan prigodan poklon i sećanje na današnji dan. Poštovani gospodine župane, cijenjeni gosti i uzvanici, dragi mještani Dolenjskih Toplica, pozdravljam vas u ime načelnika općine Tuhelj, gospodina Renata Ilića, koji je, nažalost, zbog svojih poslovnih obaveza spriječen da bude nazočan. Pozdravljam vas u ime općinskog vijeća
općine Tuhelj i u svoje osobno ime. Na kraju iskoristio bih ovu prigodu da poštovanom gospodinu županu uručim jedan skroman poklon kao uspomenu na ovaj naš današnji susret. To su sve proizvodi domaćih Tuhljanki i Tuhljana. Spoštovani župan, spoštovane občanke, spoštovani občani, cenjeni gosti. Doletela mi je prijetna dužnost, da vam čestitam ob vašem prazniku v imenu vseh prisotnih sosednjih županov in podžupanov. Slišal sem vaše uspehe, podžupanja jih je lepo nanizala. Veliki so. Naj vam bodo preko v oporo, naj vas hrabrijo tudi naprej. Spoštovane dame, spoštovani gospodje, lepo pozdravljeni. Posebej v naši sredini pozdravljam tudi moja dva kolega župana, Straškega in Žužemberškega, nekaj podžupanov, pozdravljam seveda podžupanja, občinske svetnice in svetnike, pozdravljam tudi članice in člane občinske uprave. V posebno čast in zadovoljstvo pa mi je, da so prisotni tudi v velikem številu člani vodstev pobratenih občin Tuhlja in Rekovca. Dragi gosti iz Rekovca in Tuhlja, dobro nam došli, puno pozdrava. In na koncu bi rad podaril še nekaj. Zelo sem bil vesel, nekajkrat, ko sem slišal, da je vzdušje v Dolenjskih Toplicah dobro, da je veliko bolje, kot je bilo pred leti, da se razlika med črnimi in rdečimi ali kakršnekoli barve že so počasi razblinja, da ljudje resnično vidimo, da vsi rabimo kanalizacijo, vsi rabimo vodovod, vsi rabimo pločnike, javno razsvetljavo in se ne ločimo med sabo. Želim, da bi bilo tako tudi naprej in da bi te razlike bile še manjše. Zato se tudi zahvaljujem za vse razumevanje občinskemu svetu, ki je znal prebroditi te razlike med opozicijo in koalicijo in je vsakakrat, kadar je bilo potrebno, stopil trdno, kompaktno, močno skupaj in vse to, kar je bilo našteto tako danes kot pred leti na podobnih skupih, je bilo tudi dejansko z njihovo pomočjo, z njihovim sodelovanjem uresničeno. No, za začetek bi rad samo še to povedal, da sem pred kakšnim mesecem, ko sem ta nabor izbrancev sestavljal, na prvo mesto dal gospo Ireno Šmit, ravnateljico, bivšo, ki je svojim krhkim telesom, a odločno, krepko, voljo in tako dalje, uspešno vodila osnovno šolo skozi cel mandat. Žal, moje zahvale ne bo slišala, pa vseeno prosim, da jo preberete. Zahvalo posthumno prejme Irena Šmit Hudoklin. Za zgledno vodenje pedagoških in poslovnih procesov v osnovni šoli Dolenjske Toplice. Za tvorno sodelovanje z občino Dolenjske Toplice pri vzdrževanju in obnovi šolske zgradbe. Za njen pomemben prispevek pri vsestranskem usposabljanju mnogih generacij topliške mladine in za vzorno vključevanje učencev in učiteljev v vse pore topliškega življenja. Medtem pa jaz preberem še enkrat vse prejemnike zahvalo. Torej, zahvalo so prejeli Irena Šmit Hudoklin,
župnik gospod Dušan Kožuh. Gospa Helena Kulovec. Jože Lučič in Aketari. Gospa Božena Pavasovič. Ivana Pelko in aktivistke krajevne organizacije Rdečega križa Dolenjske Toplice. Ter gospe Helena Šobar Zajc. Najlepša hvala. Sledi namreč nastop dveh mladih, simpatičnih, izredno talentiranih glasbenikov, ki nas bosta popeljala v čudoviti svet razgibanih zvokov in melodij. Na oder vabim sopranistko Tino Debevec in harmonikarja Izidorja Krokovnika. Več povedal, v bistvu pa pomeni to, da želimo, da vse, kar je bilo v Dolenjskih Toplicah ustvarjeno, kar je bilo ustvarjeno skozi roke Topličanov, da se nekako zabeleži, da je shranjeno, da je predstavljeno kot uspeh občine Dolenjske Toplice. Rastoča knjiga je vseslovenski projekt, ki se je začel na začetku novega tisočletja. Ključni cilj tega projekta je, Slovenci, bodimo povezani, le skupaj lahko dosežemo marsikaj. In v tem smislu je zelo lepo povedal Tone Pavček, rastoča knjiga kot Slovenija. Rastoča knjiga je skrinja narodne zaveze, je duh, ki se na časom dviga, je zvezda, stalnica, ljubezen. Polni relief, torej te topliške kopavke je delo akademskega kiparja Jožeta Kumra. Vitrina oziroma spodnji del, skupaj na katerem so vpisane te letnice, pomenijo, da bomo vsako leto za približno 2 cm to vitrino dvignili s tem, ko se bodo uložile te deščice vmes. Tako zdaj pa prosim gospod dr. Gabrielčič in gospoda Mukiča, da do konca za količta letnico 2014.
Klub pa je že v dvorani govora o tej pesmi, ki je ob tej priložnosti 20. novembra leta 2012. Kupimo na večinu je monografija tudi.